Dragi prijatelji Exodus TV, lepo pozdravljeni. Kristjani vse Božje delovanje razumemo kot utelešenje njegove besede in ko ta postaja dogodek v našem času in prostoru, smo deležni Boga. Tak dogodek je tudi svetopisemski maraton, izmenično nepretrgano branje svetega pisma 24 ur na dan. Tu ne gre za tekmovanje v hitrem branju svetega pisma, pač pa je prebiranje Božje besede hkrati tudi molitev za bralca in poslušalce. Geslo letošnjega 17. maratona se glasi Vzljubil me je. Njegov pobudnik je Svetopisemska družba Slovenije, praktični in logistični koordinator dogodka, ki se bo letos začel na nedeljo Božje besede 26. januarja in bo trajal 5 dni. Vabimo vas, dragi naši gledalci, da se tudi sami aktivno vključite. Več o samem poteku, prijavi, vzporednem programu ter ostalih podrobnosti pa bom danes pregovorila s koordinatoricami Svetopisemskega maratona Slovenija, Melito Bevc, Evo Strajnar ter Neno Davtanac, ki vas vse tri prav lepo pozdravljam v našem studiu. Pozdravljeni. Prihajamo iz različnih koncev Slovenije, iz Celja, iz Ljubljane, iz celo Murske Sobote in tako v Mariboru smo se lepo srečale. Lepo, letošnje geslo maratona, svetopisemskega maratona je Vzljubil me je. To si ženske še posebej želimo, a ne? Da bi nas nekdo vzljubil. Kaj to pomeni? Ja, to je vedno en izziv v ekipi, a ne, da zberemo geslo, ker svetopismo je res tako bogato in polno in je vedno, kaj bi izbrala, ne? Vse tako nagovori. Ampak se nam zdi, da v današnjem času, ko res tekmujemo za to, da bomo vedno boljši, da moramo biti vedno popolni, da moramo dobro izgledati, biti popolni v službi, doma, smo hoteli pokazati, da pri Jezusu je važno samo to, da ga spoznamo, da ga si želimo biti ob njem, da želimo iti po njegovi poti in on v bistvu ne rabi nas popolne, ampak nas rabi točno take, ki nas je ustvaril, s tem, da mu sledimo in to geslo sporoča. Dovolj je, da spoznaš Jezusa, da kličeš njegovo ime in potem vse ostalo pride. Še morda povabim gospod Melito Bevc, da poveste, kaj pa vam osebno to geslo, kako vas nagovarja? Vzljubil me je, ima res en globlji pomen in sicer meni to pomeni, da se res zavedam, kako me Bog brezpogojno ljubi. Da ne glede na to, če tudi v življenju naredim kakšen greh in se preveč obremenjujem, ali sem storila kaj prav ali ne, da me Bog kljub temu ljubi in da je to zastonjska ljubezen. Se mi zdi, da je to tako nedoumljivo, ker je tudi Bog dal svojega edinorojenega sina zame, za nas in za vse in vam moram kar priznati, da se težko včasih s tem, da mi ta misel malo ponagaja, da me res lahko ima nekdo tako rad, ker to presega sočloveško ljubezen, ki je na svetu. Tudi mamino, očetovo, ljubezen matere do otroka, to je res nedoumljivo in ravno branje svetega pisma in takšen dogodek, kot je trenutno pred nami, me lahko spodbudi, da se vedno znova in znova spomnim, kako me Bog ima v resnici rad in kako me brezpogojno ljubi in da je to res ena milost in moč, ki nam da zagon za vsakdanje življenje. Ta zastonjska ljubezen in da nas Bog nikoli ne zapusti, ne glede na to, kje smo, kam plujemo in da se lahko res vedno na njega naslonimo, da je zvest v svojih obljubah. Gospa Nena Davtanac, vi ste pa motivacijska govornica. Najbrž takšen stavek, kot je Vzljubil me je najbrž tudi za motivacijo zelo dober, ne? Ja, odličen. Mnogo ljudi pravzaprav misli, grešen človek sem, moram se popraviti, da lahko pridem k Bogu. Vendar to ni res, ne. Bog je prišel dol na zemljo, Jezus je prišel na zemljo, da nas odkupi kot grešnike, ne. In ravno letošnje geslo Vzljubil me, ko je napisal apostol Pavel, tisti, ki poznajo sveto pismo, vedo, da je Pavel, preden je postal apostol, bil preganjalec cerkve, da je bil morilec, da je bil vse tisto najslabše, bi danes rekli, dno dna, a ne? In ko ga je potem Jezus srečal, mu je spremenil življenje. In zato, če kdorkoli razmišlja, nisem dovolj dober, sem slab, nisem okej, enostavno reče, Jezus, tukaj sem, če si, če obstajaš, prosim, razodeni se mi, želim te spoznati in tako sta že prijateljici rekli, Melita in Eva, Božja ljubezen je brezpogojna. Bog nas ljubi take, kot smo,
vendar nas preveč ljubi, da bi nas pustil take, kot smo, in nam on potem pomaga. In ko grešimo, tudi jaz sem naredila ogromno napako v življenju, jaz rečem, da sem doktorirala iz neumnih in napačnih odločitev, in potem je to vedno ohrabritev, ko veš, da ti Bog odpusti grehe, vendar ne želi, da jih ponavljaš. In jaz sem praktičen človek po naravi in v Svetem pismu je dejansko ogromno stvari. Zame je Sveto pismo literarna knjiga, zgodovinska knjiga, ljubeče pismo našega nebeškega očeta meni in motivacijska knjiga. Knjiga, ki je najboljša za odnose, za vsa področja življenja, in en od mojih ljubih verzov je: razveseljuj se v Gospodu, pa ti bo dal, kar želi tvoje srce. Pa veliko govori o hvaležnosti. Tako da pravzaprav večina mojih motivacijskih predavanj, ne glede kje predavam, temelji na biblijskih resnicah. No, ampak vse ste sedaj združene prav v sklopu tega svetopisemskega maratona. In danes bomo o tem govorili najprej, da malce predstavimo našim gledalcem. Torej, začetek bo 26. januarja, s tem, da sedaj prijave še potekajo, nekaj še odprtih terminov. Kam se prijaviti, kako ta prvi del torej vzpostaviti, torej kje se prijaviti, kje reči sedaj jaz bi pa sodeloval na maratonu in kaj sploh v bistvu maraton v samem svojem bistvu je? Ja, zdaj gledalci imajo dve možnosti, in sicer lahko se prijavijo za branje preko Zooma. To je osrednje branje, ki poteka res neprekinjeno 5 dni, da se prebere celotno svetopismo od začetka do konca. Imamo spletno stran www.svetopisemski maraton in tam so, morda je še kaj terminov prostih, morda je ne 3 ali pa 4, letos so bili kar hitro zasedeni. Če smem zmotiti, aplikacija Zoom, za vse tiste, ki ne vedo, kaj je to aplikacija Zoom? Kako lahko, na primer, nekdo, ki ima doma televizijo, pa recimo računalnik, pa se ne spozna, kako se sedaj na to aplikacijo prijaviti, kako spremljati, lahko tudi samo spremljamo, pa ne rabimo brati, recimo sodelovati? Ja, ni problem, zato ker mi pa potem, ko se maraton začne, na spletni strani damo en v bistvu gumb, kjer se samo pritisne in se v bistvu že spremlja branje v živo. Tako da kdor ima telefon ali pa ta pametni mobilni telefon ali pa računalnik, v bistvu samo se spremlja in lahko posluša svetopismo. Dovolj je, da samo napiše svetopisemski maraton 2025 in priješ direkt na povezavo. Lahko gleda prek mobilnega telefona, preko računalnika ali pa če ima kdo YouTube na televiziji. In lahko od nedelje, vključno nedelje večer, do četrtka večer, ko se zaključi maraton, 24 ur spremlja branje Svetega pisma, po dnevi, po noči. Vsekakor pa se lahko tudi še prijavijo. Torej, mi kot ekipa Exodusa, sedaj lahko povem, smo se tudi prijavili, letos prvikrat smo rekli, da poskusimo. Odlično. Hvala. Tako da bodo tudi gledalci imeli priložnost malo nas videti, teh, ki smo za kamerami, ampak hočem reči, polni ste. Termini so že zelo napolnjeni, to je sigurno zelo dobra vest, ne? Ja, Bog je vedno dobra vest. Tukaj ni nobenih naših zaslug, ampak samo Gospodova, ker njegova beseda je res živa in se splača, ne? To ljudje dobro poznajo. Tudi tisti, ki so že bili na maratonu, vedno rečejo, to je nek tak dogodek, pa sem res rad zraven, ker sploh mogoče mi znamo brati Božjo besedo tako, ta odlomk, pa mečkan to berilo, pa malo ta evangelij. V bistvu tukaj pa se prisluhne, kakor je mišljeno, ne? V bistvu nek daljši obdobje in beseda je res, ko se enkrat odpremo in damo priložnost, se tej besedi res začne še bolj intenzivno delati. In velikrat rečejo potem, pričujejo, ja, ta odlomk sem slišal že 10-krat, ampak zdaj mi je čisto drugače spregovoril, ne? In zato res mi zdaj pripisujemo vse zasluge Božji besedi, ker to je res živo pismo. In samo spodbujamo gledalce, naj se prijavijo ali pa saj poslušajo, se res splača. Torej, ko se prijaviš, dobiš potem svoje odlomke ali kako veš, kaj se potem bere, kje je to, kako dobiš to sporočilo, kaj potem prebereš? Ko se prijaviš, dobiš najprej termin, enourni termini so, od 3 do 5 oseb je priporočljivo, da sodeluje v enournem branju, potem se pa v bistvu štarta, bom zdaj rekla, s prvo stranjo Svetega pisma, ampak vsaka ekipa, ki konča branje, predra naslednji ekipi, kje je končala in tam v bistvu nadaljuje. Vi ne veste naprej, kaj boste brali, ne? Ampak vam ekipa, ki je pred vami, pač preda natančna navodila, kje nadaljujete, vi pa potem naslednji ekipi.
V bistvu se morate sam prepustiti, kar se tudi mi učimo v življenju, prepustiti Bogu, da nas On vodi. In je tu ena odlična priložnost, ne? Da nisi naprej obremenjen, kaj bom bral, kako bom bral, ampak da prebereš tisto, kar dobiš v danem trenutku. In zagotovo je tudi to, da vsak osebno da nekaj, ker za svojim glasom, za svojo retoriko, ki je, tudi ta osebni del, košček sebe gre poslušalcem, oziroma, kot smo rekli že prej, je to neke vrste molitev. Ja, molitev je pogovor z Bogom, to vedno znova rada ponavljam. Ljudje rečejo, jaz pa ne znam brati in lepo je na svetopisemski napisano, ne, da to ni tekmovanje v branju, v retoriki. Tako da jaz sem že rekla ekipi, nič hudega, če se zmotiš, saj v življenju velikokrat se zmotimo, bistvo je samo, da izgovarjamo besedo, da jo govorimo, pa tudi, če te bo, ne vem, napal kašelj, bomo pa drug bralec nadaljuje. Tako preprosto, enostavno, življenjsko nič komplicirati. Ja, je pa tudi simpatično, potem se zgodi kdaj, ker imamo uživo, in nekaj sigurno poslušalcev tam od 50 kar skozi spremlja, ne, in potem prav lani se je zgodilo, da se je nekomu tako prav zapletlo v teh, ki je bral Jezusov rodovnik, in je prav simpatično, ko so se začeli smejati, in smo se še mi zraven začeli smejati, logično, ne, in kot je rekla Nina, to je pač življenje, ne, tudi nam ni vse znano, tudi mi kristjani ne poznamo celotnih vseh imen v Svetem pismu in hvala Bogu, da nas vedno znova nagovarja tudi tako preko smeha. Ste kdaj prišli že do konca Svetega pisma? Torej, ko ste že začeli potem od začetka? Ja. Sicer zdaj so ponavadi navodila, da če preberemo, se gre na Novo zavezo, ki je morda tudi malo lažja, in tako, ko enkrat preberemo, gremo kar Novo zavezo še enkrat začetka in nadaljujemo, dokar je. Torej, spletna stran svetopisemski maraton.si. Tukaj najdejo naši gledalci vse podatke, vse potrebno, kar je. Začetek maratona bo torej pa se bo torej nekako romanje, je uvod v sam maraton. Gre za ekumensko romanje od cerkve do cerkve, če sem prav razumela. To bo potekalo pa v soboto. Eva, ti si z Ljubljane, ti povej. To je zdaj neka novost. Jaz sem zelo rada pri ekipi maratona zraven, glih zato, ker se srečamo kristjani iz vseh cerkva. To je meni ena taka dragocenost, ker se res lahko učimo drug od drugega in ne gledamo na tisto, ti mi imate to drugače, mi tako, ampak res gledamo v Kristusa in meni se zdi to ena dragocenost v današnjem svetu, ko vsak obdeluje svoj vrtiček, tukaj pa se združimo in to romanje je bilo prav to, ta želja, da bi se vsi kristjani skupaj dobili in spoznavali, kaj je v kakšni cerkvi neka dodana vrednost, nekaj lepega. In bomo šli od pravoslavne do evangeličanske cerkve in potem še katoliško cerkev. Vsaki bo nekaj časa, da se bo predstavilo tisto cerkev, na koncu je ena mala zakuska. Tako, da bo po mojem prav zanimivo, in je to res priložnost, ko tudi slavimo Boga vsi skupaj. Tega je zelo malo in smo veseli, da lahko smo en kamenček k celotni meziki s celi cerkvi. No, glavni dogodek bo pa v soboto na Pavzeli. Otvoritveni dogodek je pa v nedeljo ob 18. na Pavzeli. Tako, Cerkev Svete Marjete na Pavzeli. Osrednji gost tega dogodka bo Primož Jemec, ki ima za seboj eno malce težjo življenjsko izkušnjo, bo pričeval, bo povedal, kaj je doživel, kako je njega Bog nagovoril v težki preizkušnji. In res lepo vabim vse vaše gledalce, da se nam pridružijo, kajti več nas bo, bolj bo milostno. In ob koncu dogodka oziroma tega srečanja, ali kako bi rekla, se pa prične z branjem Svetega pisma, takrat se maraton tudi uradno prične. Ne rabite prijeti v športnih copatih, ne rabite tečiti. Ne bomo samo z usti bomo tekali, ne z duhom. Ja. Torej, če prav razumem, potem je to nekje okrog 19.20 se bo začel, takrat lahko začnejo spremljati preko Zooma. 20 ur, 19. 19 ure, torej lahko se že naši gledalci pripravijo za spremljanje. No, vseeno bodo pa ob samem branju, ki bo potekal torej na Zoomu, tudi vzporedni dogodki. Enega smo že omenili, v bistvu dva smo že omenili. V ponedeljek bo v Mariboru,
Kateri so še ti dogodki, ki potekajo vzporedno? Ja, v Mariboru bojo recimo mladi, bojo študenti predstavili svoje zgodbe, kako so se srečali s Kristusom, pa slavljenje bo, tako da to bo zelo lepo. No. Potem so malo bolj take zanimive teme o Izraelcih in zgodovini odrešenja. Potem je tudi verodostojnost nove zaveze, ali je verodostojna ali ni, je tudi en dogodek. Potem en dogodek je bolj tak pesem in hkrati pričevanje, imata zakonca Zrnec, bosta govorila o tem, kako lepo je biti v bistvu zvest Kristusu in preko česa sta ona dva prišla do tega zaključka, da je lepo slediti Kristusu. Za konec bo pa preko Zooma spet dogodek, edini še potem bo pa v bistvu tudi meditacija, kakor premišljevanja in pesmi, tako da bomo nekako v miru zaključili maraton. No, bo pa vse ob vsem tem pa še potekajo mini maratoni. Ne? Verjetno naši gledalci te kar dobro že poznajo, kajti v župnijah so duhovniki velikokrat nas, torej sama osebno vem, nas povabili na župnijski maraton, so pa tudi še drugačni mini maratoni, naprimer jaz sem sedaj, ko sem malce se sprehajala po vaši spletni strani, tudi družinski, tudi bolniški nekako bolnica. Kje lahko zvejo gledalci, naprimer, če se to dogaja tudi v njihovi župniji, pa kako to izgleda? Na spletni strani je prav zemljevid, če se ne motim, na spletni strani Svetopisemski maraton, kjer potekajo ti mini maratoni. Letos, če se ne motim, je tudi v kliničnem centru v Ljubljani, tudi po domovih upokojencev, tudi družine sodelujejo. Tam na naši spletni strani je prav poseben zavihek, kjer imate natančna navodila, če bi kot družina želeli to prebirati, kako se loti tega. Lahko pa seveda tudi čisto po svoje. Pomembno je, da primete v roke Sveto pismo, ga odprete, kjer vas pokliče, preberete odlomek in morda se potem samo tam upišete, da ste sodelovali, da imamo eno sledljivost in da se lahko malo pohvalimo potem, koliko ljudi je na teh mini maratonih sodelovalo. Pomen teh mini maratonov je, da smo še bolj povezani kot skupnost, kot Slovenija, tudi izven Slovenije ljudje sodelujejo. In res, da se ne pozabim pohvaliti, to sva se midve v službi ravno pogovarjali nekaj dni nazaj, da smo edini na svetu, ki imamo svetopisemski maraton v takšni obliki, kot ga izvajamo sedaj. Dejansko, ne? Smo edini na svetu, ja. Mi smo že zasledili, da bi bil kakšen takšen maraton. Na tak način, tak način. So tudi maratoni, kjer se dejansko teče Svetim pismom, to smo tudi ali pa da se bere nekaj časa, ampak prav tako, da bi imeli recimo res nepretrgano branje 5 dni, to smo pa res edini na svetu in tudi tako s tolikimi mini maratoni in s tolikimi različnimi cerkvami. Zanimivo, no? Pa bo sigurno spodbuda tudi za morda naše sosede, da bi se kdaj pa tudi oni odzvali, ne? Tako severni kot južni. Morda v prihodnosti in res zahvala vsem prostovoljcem, ki se res angažirajo, da doseže ta glas čim več ljudi in da smo res ena taka ekipa razmetana po celi Sloveniji, ampak delamo res z enim namenom, delamo zato, da bi Gospod res se dotaknil srca ljudi in jih spreobrnil in da bi ljudje res spoznali, kako Božja beseda ozdravlja. Ker Gospod kliče vsakega izmed nas. Nekje okrog 100 mini maratonov je lansko leto bilo po Sloveniji. Toliko jih je prijavljenih približno, zdaj pa pol zvemo, da jih je še veliko več. Tudi mi pripravimo gradiva v bistvu za družine, tako da je veliko lažje pol brati, pripravijo različni, bom rekla, znani obrazi tudi po Sloveniji, tako iz evangelijskih cerkva, kot iz katoliške cerkve in tudi kateheti imajo tam pripravljeno besedilo za otroke, tako da kar nekaj veroučnih mini maratonov. In nekateri se sploh ne prijavijo, samo konec koncev cilj ekipe je, da bi se Sveto pismo bralo, da bi se združevali kristjani in to je v bistvu vse, kar si želimo, no, tudi če se ne prijavijo. Tako je. Končal se bo to že, da zaključimo s temi informativnimi podatki. Ne? Morda lahko še Nina ima izkušnjo mini maratona v Metliki, a ne? Mogoče, če to veš, kako se je tebi zdelo takrat, da še iz čist prve roke, no, mogoče. Ja, to je bilo pred leti. Jaz sedaj živim sicer v Murski Soboti, pred leti sem pa živela v Beli krajini, v Metliki. Pozdrav vsem v Metliki, če gledajo. In se spomnim, takrat mislim, da me Tanja kontaktirala, če bi sodelovala pri svetopisenskem maratonu in potem se je to povedala eni prijateljici Mariji in ona je kontaktirala župnika in to je bilo pred korono in takrat smo brali v živo v cerkvi, seveda jaz sem šla v nočni termin in se spomnim, da nam je bilo kar malo zelo, ampak ko se lepo spomnim, ko smo bili vsi generacije,
od otrok do, ne vem, mladine, srednje generacije, potem v zrelih letih, ljudje pri 80-ih, 90-ih in smo tam v povprečju, mislim, da smo 2-3 ure kar bili pa poslušali, nisi sam prišel pa prebral pa šel, ampak smo kar bili in to res je bila lepa izkušnja. Ja. No, morda je koga pa tako strah, pa reče, jaz se bom zmotil, pa ne berem preveč dobro, pa, pa bom se osmešil. Kaj bi vi rekle? Je to res pomembno ali je bolj pomembno to, da te morda pa le Gospod pokliče, če tudi ne govoriš najbolj pravilno in bereš najlepše? Zelo je pomembno, da samo začnemo, da beremo. Vemo, da Mojzes ni bil govorec, ne rekel, Gospod, ne, jaz nisem govorec, ne. Pavel tudi sam zase pravi, da tudi ni ne vem kak govorec, pa vidite, koliko nam je napisal vsega. Ko smo že rekli, ni poanta, da si dober retorik. Poanta je, tudi če črkuješ, sploh ni panike, tudi če boš začel brati, ne srdi se zaradi, čisto okej. Jaz bi celo rekla, hvala Bogu, Bog te kliče iz cone obdobja in tudi Pavel reče nekje, da se Gospodova moč krepi v naši šibkosti in to je res. Če smo mi vse in znamo vse najboljš, Bog nima prostora delati. Tako da takšen človek bi še posebej mogel priti, da bi lahko prepustil Bogu potno. Tako da ga zelo spodbujamo v ekipi, Ja, in to je priložnost, da trenira pogum. Tako. In premaga strah, Tako, ki vemo, čigav je. Tako. Ja. No, je pa zagotovo to predvsem, da mi Svetega pisma po maratonu ne odložimo nazaj na polico in nabira prah do naslednjega leta, ker nam je pač bilo fajn, ker smo imeli fino družbo in smo malo pač brali Sveto pismo. Ampak ravno to, da ga vzamemo vsaki dan v roke. Zakaj ga vzamemo vsaki dan v roke? Zagotovo zaradi tega, da črpamo moč iz napisanega, kar je v Svetem pismu. Jaz vedno rada rečem, da je Sveto pismo edina knjiga, kjer je avtor ves čas prisoten. Res in ga lahko primem za roko in rečem, Jezus, tole sem prebrala, prosim, vodi me skozi dan, kaj mi želiš danes povedati. Je seveda izziv v današnjem času, ko je veliko motivcev, da si težko včasih vzamemo 10-15 minut, pol ure zase in za Božjo besedo, ampak iz lastne izkušnje lahko povem, da to res spreminja srce, spreminja življenja, zdravi vse rane, ki jih nosimo skozi življenje in je res edina najmočnejša stvar, ki se lahko primemo, je Sveto pismo, ker je res čista resnica v teh besedah, kar tukaj noter piše. To je zelo pomembno, ne? Tako se strinjam. Nadaljevanje je pa tudi zagotovo, torej maratona je pa tudi zagotovo Nova zaveza, tale knjiga, ki jo je izdala sedaj Svetopisemska družba Slovenije, torej Nova zaveza s prostorom. Na tale zveščič, oziroma kako bi rekla, na to Sveto pismo smo zelo ponosni. Nastalo je v času korone, če se ne motim, pod taktirko sestre Metke Kost in Janeza Jeromna. Sta si vzela čas, se zaprla za nekaj časa v svoje sobane in sta res ustvarila eno čudovito stvar. Tukaj so zbrani evangeliji z različnimi tematskimi potmi. Recimo lahko spoznamo zakrament Evharistije, označevanje pričevanja, vse o molitvi, vse o cerkvi. Imamo tukaj recimo različne evangelije, temu mi rečemo tematske poti in po teh tematskih poteh beremo te evangelije, ki so to notri zapisani. Zakaj ima ta Nova zaveza s prostorom tukaj prostor? Ob vsaki strani leti, nič hudega, da si lahko zapišemo svoje premišljevanja, predvsem pa to, kaj nam je Bog v danem trenutku sporočil, ko smo to prebrali. Posebnost tega Svetega pisma je pa tudi ta, da spodbujamo branje v malih molitvenih občestvih, mi jih imenujemo eklezija, ker se zbere od 3, 5, 8 oseb ali pa tudi 2, če več ne gre, tudi v družini, mož in žena ali pa družina z otroci. In skupaj prebirajo Sveta pisma in si ob koncu prebranega evangelija postavijo 5 vprašanj. Recimo eno vprašanje izmed tega se glasi, kaj mi je všeč, kaj mi ni všeč, kaj mi odlomek pove o Bogu, kaj o ljudeh. Najpomembnejše vprašanje zame in tudi za ekipo, ki bere vsak teden pač en odlomek Svetega pisma, je pa ta, kako bom jaz ta evangelij ponesel v vsakdanje življenje. To pa je že izziv, ne? In Eva je prej lepo povedala, ja, se jaz nekaj preberem, mi je všeč, wow, super je, ne? Pa odložimo knjigo. Ampak izziv je, kar smo prebrali in kaj nam je Bog sporočil skozi te besede iz Svetega pisma, da to res ponesemo v svet in da naredimo svet lepši, da smo boljši ljudje zaradi tega
in da so ljudje ob nas boljši, da ljudje v nas prepoznajo Jezusa in da vidijo, da okušajo to ljubezen, ki jo iščejo mnogi ljudi na napačnih mestih, ne pa v Svetem pismu. In res vabim vse ljudi, ki morda ne znajo brati Svetega pisma, ki se počutijo same v branju Svetega pisma, da pogledajo na našo spletno stran Svetopisemska družba Slovenije, ker imamo natančno napisano, kako se lahko pridružite molitvenim skupnostim Eklezija. Imamo nekaj skupin, ki se srečujejo v živo, nekaj skupin deluje preko Zooma, pridemo pa tudi v vsaki kraj v Sloveniji, če bi le želeli spoznati in izkusiti, kako izgleda to branje, z veseljem pridemo predstaviti. In ko sem tudi sama začela po tej metodi brati Sveto pismo, so se res zgodila neverjetna razodetja in naenkrat se zasidaš v Sveto pismo in tega sidra nočeš več spustiti, ker veš, da sam ne zmoreš, ker je res svet tako naravnan, da je treba vse na hitro in instant, tukaj pa najdeš umiritev in vsa navodila, ki jih potrebuješ za vsak dan. Točno tako, ja. Recimo, čisto tako mi je sedaj prišla misel, velikokrat nedeljo ali pa pri maši slišiš pridigo, pa te res napolni, res tisto greš poln tega Svetega Duha in rečeš, jaz bom pa zdaj se res nekaj spremenil, pa bom res, ne. Ampak pride prva ovira, druga ovira, ne, prvi, drugi dan si že čisto na tleh, ne. Takrat je ravno takšno Sveto pismo tisto, kar pa vzameš, ne, in ti spet lahko pomaga nekako Jezus, da te spet pokliče. Zanimivo mi je tudi to, ker prav všeč mi je, da so te beležke, ne, kajti kot vidimo tukaj pri gospe Neni, pa večina naših Svetih pisem, verjamem, da je takšna, ne, cela porisana, popisana. To pa se mi zdi zelo praktično. Krasno je in tudi strani so malenkost debelejše in prej sva ugotovili, škoda, ko nisva svojih zraven prinesli, ker so popolnoma počečkani, ne. Moje celo malo ogrižen, ker mi ga je kužek obgrizal, ko mu izgleda bilo zanimivo, ne, ker je hotel očitno videti, kaj notri piše, ampak resnično, tudi ko jaz za 2 leti nazaj recimo svoje zapiske berem, pa se rečem, wow, pa sem pa jaz res čez nekaj časa tako živela, kakšna milost, ne. In prav je, da se spomnimo, da nas Božja previdnost vedno spremlja in da res Božja previdnost stane prej kot mi zjutraj, ne. To so praktični dokazi, če tako rečemo, Ja, ne, tako. kako nam je Bog pomagal, ne. Tako. Imamo jih zapisane v knjigi. In res nagovarjam in predvsem res srčno vabim, da se pridružite tem našim občestvom ali pa da tudi v župniji ustanovite. To je zelo preprosta metoda in res primerna za vsakogar, tudi morda za nekoga, ki se prvič srečuje nasploh s hojo za Kristusom, ali se išče, ali bi rad začel, pa ne ve kako in res toplo priporočam. No, ja, prosim. Ne, vsekakor spodbujamo, ne, ker branje Svetega pisma vse ni samo preprosto. Ne. To je tako, da se človek odloči, da bo, ne vem, vsak dan šel teč ali pa šel na sprehod. Ne. To terja eno odločitev in disciplino. Ne. In je vsakič v nekem trenutku prej ali slej pride težava in se ti ne da in se ti zdi, da bereš nekaj in nič ne razumeš in tako, ne. In morda je prav skupina tista, ki te potem drži po konci in te v bistvu lahko spodbuja, da nadaljuješ s tem branjem, ker se mi zdi, da kristjan ne moreš biti sam, ne. Prej ali slej rabiš skupnost, ki te vleče naprej, občestvo, ja, ki moli zate, ki te spodbuja, ko padeš, ne, ko ti je težko in tudi, da z njimi deliš, ko ti je lepo, a ne, in se spodbujaš na ta način. Ja, ne. In to je še posebej v današnjem svetu, ki je tako individualističen. Tako je, ne. Vse gledamo te mlade naše na telefonih, ne. Tisti živi kontakt, tega pa več skoraj ni, ne. Ja, tudi zelo velika mantra je, bom rekla, premagi sam sebe, bod najboljši, naredi vzpornosti se udejanji, ne. Ampak, ko pridemo v Sveto pismo, ko se mi poglobimo, vidimo, da nas Bog kliče še v nekaj več, ne. Da smo mi sami, ampak da je Bog v nas dela, ne. In tukaj moramo pa prostor narediti. In zato je tudi težko, ko enkrat človek začne brati, ne. Nočemo bralcem obljubljati, da je to najbolj preprosto možno. Obljubljamo pa, da se najbolj splača. To pa sigurno, ne, ker res branje Svetega pisma na dolgi rok prinaša drugačno življenje in ne vem, jaz lahko iz svoje izkušnje povem, ko sem enkrat začela brati Sveto pismo, me je mož v nekem trenutku vprašal, zakaj si tako drugačna, kaj se je zgodilo? In jaz niti sama nisem vedela, ker sem velikokrat v branju ali zaspala, ali se mi je zdelo, da mogoče nisem razumela besede, ki je bila napisana. Ampak ljudje so pa opazili, ne, ker Bog dela in te spreminja in ko daš priložnost, ko makneš svoje stvari,
pa čeprav mogoče tudi v spanju, kdaj pa kdaj, ne, on lahko začne delati in mu daš prostor. No. Tako da to res poiščete skupino, res nagovarjamo bralce, najdite v svojem okolju skupino, ni važno, da so ljudje popolni, ker nikjer niso, vedno pride kakšna stvar, ampak tako rastemo. No. Tako, ja. Ja, no, pa tisti najbolj znani učitelj, nimam časa, pa kje imam jaz čas za to? Pa veste pa vse 3 dame, če tako se izrazim, zelo zaposleni, imate polne urnike, pa vse eno. Kako najdete čas za branje Svetega pisma? Jaz mogoče še nekaj povem. Jaz zelo rada poslušam Sveto pismo. Namreč tudi svetopisemska družba ima ključek, ima audio posnetke, a ne? In to je čudovito, v bistvu je lahko povsod s tabo v avtu, ko nekaj delaš, ko pomivaš posodo, ko... Torej ni izgovorov, ne, če tako rečemo. Ne, vsekakor je čudovito, treba si vzeti čas in brati ampak meni osebno, zdaj različni smo, zelo pomaga, ko poslušam in ko nekaj delam. In meni osebno Bog ponavadi govori, kadar nekaj delam, skozi delo, a ne najbolj. Tako da... Različno nagovarja. Ja. Kaj pa naprimer otroci? Ne? Zdaj tudi otroški mini maraton bo nekako potekal, koliko sem opazila med temi dogodki. Kako pomembno je spodbujati otroke, da berejo Sveto pismo? Da mi kot starši jim to pokažemo, ne vem, zdaj ste vse mame že, kako to na otroke prenesti? Danes je težko. Sploh branje. Meni se ne zdi težko. Mene včasih kdo vpraša, kako da tvoji otroci so verni, a ne? Mi tako reče, veste, če me kako, se me nobene vpraša, kako da ti govoriš slovensk, ne? Pač logično je, da govorim slovensko, ne? In tudi logično je, da moji otroci morda rečem prehitro, ne? Ker so šele najstniki, bomo videli, kaj se bo zgodilo čez nekaj let, ne? Sam jaz dvomim, da bojo kar nehali brati oziroma da bojo kar šli od Boga, ker so dobili občutek, da se splača priti pred Božje noge, položiti vse stiske. Jaz otroke učim, glej, imaš težavo pred testom, kad je težko, mol Svetemu Duhu, imaš težavo, ko se skregaš, mol za tistega človeka in jim je lažje. In ko oni tako izkušajo, da v bistvu je Bog res živ in navzoč, da ni tam nekje gor v oblakih, ne, ker se mi zdi, da je to največja težava, da mi ne znamo videti Boga v vsakdanjem življenju. Vse rečemo, a to je bilo naključje, a to je bil čisto slučajno, zdaj mi prišel, ne. Jaz pa moje otroke učim gledati, ne, to ni naključje, to je danes Bog zate naredil, zato da, ker te ima rad, ne. In ko otroci začnejo tako gledati, se mi zdi, da čisto drugače tudi sprejemajo pol Božjo besedo in radi berejo. Naši otroci, mi včasih se doma dobimo, beremo Božje besede in rečejo, mami, kdaj bomo spet brali Sveto pismo, a ne? Jaz naredim kakavček pa piškote, tako malo še zraven, a ne? Da imamo res eno združenje in res radi berejo, no? Če si le lahko vzamemo čas, radi berejo. To so ti temelji, ki jim dansko ostanejo za celo življenje, ne? V otroku, da se torej odloči tudi brati. Ja, nekako smo zdaj te zadeve šli že skozi, morda še omenimo tukaj, da se ob tem poteka tudi pobuda za zbiranje svetih pisem za Kazahstan. Namreč brat Miha Majtič, bil je tudi enkrat moj gost v studiu, se ga zelo dobro spomnim, je bil tako Kazahstan, ta daljna dežela. Ne? Nas sedaj vabi, da darujemo sveta pisma za Kazahstan. Kaj to pomeni? Fizično sveta pisma ali kako lahko sodelujemo? Ja, bom tukaj spet jaz, ker smo z Mihatom, ker smo največ v navezi z bratom Mihom. Ja, res je situacija čisto druga, ne. Pri nas v Sloveniji imamo sveta pisma, pa so velikokrat nekje na policah, ne. Oni pa niti ne morejo priti do svetih pisem. Tam v trgovini ti ne moreš kupiti svetega pisma. Torej v njihovem jeziku, ne? Tudi v njihovem jeziku, ne. Sploh ne moreš, v bistvu tudi država je zelo sekularna, tako da ti lahko samo na območju cerkve, fizično cerkve, ne, kakor je vrt cerkve pa cerkve, lahko bereš. Čim stopiš ti na cesto, če te dobijo, plačaš kazen oziroma so lahko še hujše sankcije. Tako da, kot pravi brat Miha, je tam tradicija zato zelo močna. Tudi recimo je rekel, da za veliko noč, recimo, ko je tak velik praznik, je v bistvu to, da narediš potico pa perhe pobarvaš, že hmaši zelo redki nesejo ali pa bogoslužijo, a ne. Tako da je v bistvu Sveto pismo res tisto, ki lahko edino še najdejo, bom rekla, upanja, no. Je pa tako, da se jih kar nekaj tudi spreobrne, ko začnejo enkrat, recimo, je povedal zgodbo nekega dekleta, ki je v bistvu imela veliko psiholoških težav in je hodila od psihiatra do psihiatra in v nekem trenutku je en
psihiater bral neko besedilo, ki ona ni vedela, kaj je. In je rekla, pa kaj mi to bereš? In je rekel, iz Svetega pisma. In potem je šla v enem trenutku v cerkev in v bistvu začutila vso to božjo ljubezen in rekla, in zakaj mi tega ni noben prej povedal. In ko je enkrat res začutila to in je začela pol brati Sveto pismo in tako, no, tokrat pa prav konkretno zbiramo za mlade, ker se je tam v eni vasi zgodil nek čudež med vojno, ko je bilo v bistvu ni bilo hrane, ljudje so bili lačni in so prosili za čudež in dejansko je nastalo jezero in postalo je polno rib in so jih pol po 100 km stran raztovarjali v času vojne. Pač to se ne izmišljujem, to je bilo tam. Ne? To nam bo kasneje tudi brat torej Miha povedal, v svojem posnetku bomo si ga malo kasneje ogledali. Mislim, da ne moti misli. Ne, mogoče to tudi. Mogoče na tej točki pogledamo, pa se preselimo v Kazahstan, pa potem se vrnemo nazaj. Dobro. Ja, torej, tole je bil brat Miha Majetič iz Kazahstana. Kako pa lahko naši gledalci prispevajo za Sveto pismo? Ja, zdaj, če so toliko, da lahko grejo na internet, bo to najbolj preprosta rešitev, kar na www.svetopisanskimaraton.si in tam je tak velik gumb daruj in v bistvu vsa sredstva, vsa sveta pisma, kar bomo nabrali, bo šlo bratu Mihu. To ne gre za slovenska sveta pisma, ne? Gre za kazaški jezik pa ruski jezik, ker veliko tam govorijo tudi rusko, vedno več prihaja nazaj kazaškega jezika, ampak bo potem brat Miha to on kupil, ker mi niti ne moramo tja pripeljati svetih pisem, tako da mi bomo denar izročili, on bo pa pol, želimo si, saj 200 mladih čaka na ta sveto pisma, saj toliko si jih želimo, no? Če bi bilo pa še kaj več, bi bilo super, eno sveto pismo stane 25 €, tako da to je naš cilj, no? Saj teh 200 in bomo res hvaležni za vsak dar, no, da bomo še drugim omogočili to, kar mi že imamo, da tudi oni lahko dobijo upanje preko Božje besede. Tako da povabljeni vsi. Ne? Res. Tudi če je kdo bral pričevanje brata Juna, ne, tam lepo piše vnotri, kako so hrepeneli po Božji besedi. Ne? To hrepenenje po tistem, kar imamo mi, več celo na polici, ne, svetih pisem različnih in to in smo dejansko včasih že prav vsega imamo preveč rahlo, ne, ampak kaj vemo, kakšni časi vse prihajajo, na kaj vse še moramo biti pripravljeni. Ja, nam se zdi samoumevno, da imamo sveto pismo in nekaterim je pa to res hrana za življenje. No. In res je prav, da pomagamo vsem, kolikor je pač možno. Ne? Lansko leto se je sestra Urša Marinčič zbirala, če se ne motim. Kakšen je pa bil potem, ste uspeli zbrati dovolj svetih pisem za Ugando? Mislim, res smo bili hvaležni, Urša je bila prav. Tako so bili simpatični, so potem še so imeli še obred, kako so prinesli sveto pismo in so se nam pol zahvalili, nam pomahali, tako zbrali smo mislim, tam je sveto pismo cenejše, tako da smo jih za 500 zbrali. Oni so tudi novo šolo in vrtec ustanovili tam, so se zidali, tako da je bilo nekaj tudi take, bom rekla, otroške literature za otroke. Tako da res je bilo veselje v hiši, ker večinoma se zbira za hrano, za šole, kar seveda razumemo in podpiramo. Vsak rabi dostojno življenje, rabi hrano, rabi pa tudi seveda duhovno hrano. Tukaj pa pol mi skušamo priti naproti, kot se le da. In želim tudi veliko uspeha pri letošnji akciji. Ja, hvala. No, drugače pa, torej, gospa Nina, vi sodelujete tudi pri društvu Gideon, če se ne motim. In pri vas se pa da brezplačno dobiti izvod Nove zaveze. Ja, se mislim, da večina ljudi poznate Gideonske društvo, to je združenje poslovnežev. V bistvu, pisal je ena zgodba, da en poslovnež je enkrat bil v nekem hotelu, je bil v stiski, celo hotel si vzeti življenje in potem v mnogih hotelih imajo to Novo zavezo, ne, in tam so imeli, ni bila ta brezplačna, bila je pač Nova zaveza in on je odprl in dobil odgovor in mu je to pač rešilo in njegov problem in življenje.
In takrat se je pač začelo to društvo Gideona. To je v bistvu ena taka fajn za žepni izvod, avto izvod, torbica izvod, jaz temu rečem, kjerkoli, enega imaš v torbici, enega imaš v žepu, enega imaš v avtu, ko čakaš na semaforju, namesto da se razkuriš, joj, kaj oni tam delajo, zakaj je gužva, treniraš potrpežljivost in lepo bereš, a ne, okej, gospod. Ko si, ne vem, s prijateljem na kavi, pa ti potoži, aj veš to in to. Meni so včasih strašno šli ljudje na živce, ki so rekli, veš, Sveto pismo ti ima pa odgovor na vsa vprašanja. Mene je to zelo iritiralo, ampak Bog ima smisel za humor, zelo velik, to vse vemo, in dejansko, Sveto pismo res ima odgovor na vsa vprašanja in na odnose in na to, kako delati z denarjem in kako, kjerkoli, kakšen biti v službi, kakšen biti delodajalec, kakšen delavec biti, dejansko vsa navodila imamo. In ko si z nekom na kavici, ki ima stisko, jo reči, a te zanima odgovor, a želiš vedeti? Glej, v tej knjigici piše, bodi zahvaležen za to, kar imaš, ker si ti, mi ne bi ste omenili, ne vemo, kaj vse prehaja. Sveto pismo v bistvu pravi, prišli bodo potresi, vojne, narod proti narodu, vse to imamo lepo napisano, ampak kaj nam pa pravi? Ampak ne skrbite, to mora priti, vi boste imeli mir, in kako imeti ta mir v tem nemirnem svetu, ti lahko da samo Jezus, nikjer ga ne moreš ga kupiti. Zdi se mi, da je danes najdražje, najbolj iskana roba mir. In ljudje ga iščejo na vseh koncih in krajih in masno plačujejo. Jezus pa pravi, jaz sem tvoj mir, jaz sem pot, resnica in življenje. Jaz ti dam mir, ki je večji od vse... presega vsakom. Ker presega vsakom, nisem se mogla spomniti, ker jaz v hrvaščini poslušam in potem mi je zmanjkalo zdaj. Mir v nemiru in to lahko da Jezus zastonj vsakemu. Ja, vsaki dan hodimo mimo cerkve, a stopimo notri, a gremo k Jezusu, ali samo jamramo, pa gremo mimo, ne? Ja, drugače z Jezusom se lahko pogovarjamo kjerkoli, ko kalaš drva, ko kuhaš, ko si na sprehodu, ko si na laufanju, ko se voziš. Jezus je vse posod, Bog je vse posod prisoten, on gleda na srce, kot reče en prijatelj pravi, če si v garaži, še nisi avto in če hodiš v cerkev, ni nujno, da si vernik. Tako da brez izgovora, dejansko, kjerkoli smo, če samo odpremo svoje srce, ko pravi Jezus, jaz sem pred tvojim srcem, trkam, a ga boš odprl, je tvoja odločitev, ker on nas v nič ne sili, on je že gentleman. Tako, ja. In zagotovo eden izmed zelo velikih dokazov to, da če ne bi tako živo začutile Jezusa, kot ste ga same preko Svetega pisma, bi najbrž tu sedaj bile s takimi kislimi obrazi, pa s težkimi, moje življenje je težko, ampak vi ste pa živ dokaz, dejansko, kako Božja beseda v človeku deluje, ta pozitivna naravnanost, tepite me, ampak jaz se bom smejal, jaz bom hvaležen, hvala Jezus, da mi daješ vse te preizkušnje, mislim, res smo nori za nekoga, ta logika Jezusova je zares malo, ampak dejstvo, in ravno to je to, še enkrat, vabimo vse gledalce, svetopisemski maraton, če ne drugo, vsaj prisluhnite. Morda na tej točki še omenim, na naši televiziji smo tudi z Svetopisemsko družbo sodelujemo in sicer z Lumo Evangeliji. Krasno. Smo začeli tudi, in vidim, da je tudi dober odziv, gledalci radi vidijo to sinhronizacijo Svetega pisma, ker je zares drugače, se še slika zraven, ampak zelo lepa sinhronizacija. In tudi tukaj lahko povabimo konec koncev gledalce na vaši spletni strani, si lahko sami downloadajo, naložijo. Lahko, toliko gradiva je na razpolago in brezplačnega pri Neni in tudi na naši spletni strani nudimo ogromno vsega, tako da res nihče ne bi smel biti prikrajšan za Božjo besedo, vkolikor jo potrebuje resno. Malenkost se je treba znajti mogoče in če ne znate na spletni strani poiskati prave informacije, smo mi vsak dan na voljo na Svetopisemski družbi, nas je kar nekaj sodelavcev in z veseljem priskočimo na pomoč ali pa tudi usmerimo ljudi tja, kamor je potrebno, če je kdor v kakršnikoli stiski, ampak res, Božja beseda je danes dosegljiva, samo mi se moramo odločiti in hoditi za njo in jo pač poslušati. Ampak prej, ko ste lepo rekli, smo nasmejani, ampak vsak dan ni tak, da bi imel nasmeh do ušes, ampak ker veš, da je Jezus s tabo, da ga nosiš v srcu, je vse veliko lažje. So bremena lažje. Ja, res. Zdaj, veste, prostovoljka,
koordinatorice. Koliko vas je v ekipi, kako delujete in se lahko kdo pridruži, še če bi rekel, kdo pa bi rad pomagal pri sami organizaciji, ne vem, naslednje leto? Sigurno investiramo več svojega časa, kot bi mogli, ampak drugače jaz sem kot svetopisanska družba zaposlena, sem tudi koordinatorka, potem večina ostale ekipe pa so prostovoljci iz različnih gibanj in cerkva. Lahko se pridruži kdorkoli, je zelo dobrodošel, sploh moške. Moške ekipe imamo v sledovih, ampak tiste, ko imamo, so res zagreti, tako da hvala našima 2 prostovoljcama. To so ta res ožja ekipa, nas je tam 10. Ti, ki so res krovna, ki se dobimo tudi septembra, začnemo se načrtovati in tako naprej. Potem pa teh 100 mini maratonov, mi tudi to štejemo za prostovoljce, zato ker vedno je odzadaj nekdo, ki organizira ta maraton, ki mora zbrati ljudi, ki mora pač tudi narediti, ne vem, določene priprave, tako da je teh prostovoljcev še veliko več in vsak je lahko res, vsak, ki malo čuti veselje do Božje besede, to, da mu je spremenila življenje, da jo ima rad, je dobrodošel. Imate kakšne odzive od vseh, ki so sodelovali, morda kakšne konkretne sadove, posledice torej svetopisemskega maratona? Zdaj, če rečemo samo maratona, pa imamo potem recimo branje svetega pisma, tako življenjske. Tukaj imamo že en tak živ dokaz. Živo pričevalko. Odzivov je kar zelo veliko, no mislim, pridejo, sploh ker jih še povabimo, da povejo. Veliko je takih, kot je končno sem res začutil to, da bi pa zdaj vsak dan bral in to nam je najbolj dragoceno. Zdaj upajmo, da pol vztrajajo, to nimamo sledov, ampak skušamo tudi mi pomagati z različnimi programi, da grejo manjše skupine ali da damo še kaj med letom ven, da bi se z branjem nadaljevalo. To je najlepši odziv, kar lahko slišiš, sem začutil in želim brati sveto pismo. Potem so pa še kakšni odzivi tudi tako, da se je kakšna nova skupinca ustanovila ali da so začutili, da hočejo kaj več, pa povabijo kakšnega govorca. Tako zelo različno. No. Meni je bilo tudi všeč, ko so na katehetskih mini-maratonih so kakšne take, ki so, zdaj se sicer ne spomnim, pa kakšne besede, ki so otrokom neznane, pa se potem še nekaj časa o tismo pogovarjajo, kako se otroci začnejo smejati, ker je kakšna taka beseda, ki jim je neznana in kako v bistvu so kateheti navdušeni, kako otroci sprejemajo sveto pismo. To velikokrat se bojimo, tako težko besedilo otroci ne bojo razumeli, ampak potem, ko vidijo, da otroci berejo tisto in da jim gre in da ni nobenih težav, se mogoče tudi med letom potem večkrat odločijo, da še kdaj berejo prav konkretno sveto pismo, prilike, tako, in otrokom se to zelo usidre v srce. Drugače tudi na svetopisemski družbi imamo otroška sveta pisma, ki so prilagojena tudi otrokom. Tudi to, ja. Zdaj pa čisto, te knjige nimamo sabo, ampak je tudi, imamo tudi na svetopisemski družbi imamo vse zgodbe šepetajo njegovo ime, naslov knjige. Je pa prav tako, da preko Jezusa pokaže to Božje, načrt za Božje odrečenje, kako je Jezus že v stari zavezi se kazal naprej, da bo prišel in potem kako pride in kako spremeni v bistvu svet. Ja, sej tako, edino tako, da že kot, recimo jaz gledam mojega sina, pa ima 2 leti, pa gledam to slikanico zdaj v Božiču in vidiš, kako otrok potem rase s tem, kako mu je to domače, to mu ni več nekaj tujega, nekaj izvenzemeljskega, ampak to je Jezus, to je Marija, to je Jožef, ne? To so tisti, ki me imajo radi, ki me ljubijo, ki me čuvajo, ne? In to so tisti največji sadovi, ki jih potem preko staršev, preko otrok, preko dedkov in babic, preko tistih, ki so bolni, po bolnišnicah, po domovih za ostarele, ki to živo besedo Jezusa dobivajo in jo sprejemajo. Ja, tudi še mogoče ena zgodba, hiter sem, moj sin je pa 4 leta star, in so v vrtcu brali priliko o biseru, in potem smo bili zadnjič na morju in zagledam biser in jaz nisem vedela, da so brali v vrtcu. Rečem, mami, to je pa tisto, ki je tisti gospod v svetem pismu iskal, in sem rekla, a veš, mi poveš, o čem gre? In mi je povedal celo priliko, in je star je 4 leta. In si je zapomnil, in biser se mi je taka, mogoče ne taka vsakdanja beseda, ampak otroci, oni črpajo, Mi smo tisti, ki jih ustavljamo, ki mislimo, da ne bo šlo. Oni so srkajoči umi in srkajo tudi Božjo besedo, ker so odprti za presežno. Tako da res povabilo tudi vsem mamicam, očkom, babicam, dedkom, da ta berejo. družinski maraton se mi zdi zelo taka fina zadeva, da spodbudi nekaj, pa morda pa letos pa se res odloči, v družini, pa bomo res probali, se one male bo bolj težko. Pa ne bo maraton celo leto. In tudi vse je pripravljeno, sam se klikne na družinski in se vam bo odprlo in bo pripravite svečko, zapojte pesmico, vsa besedila je pripravljena, tako da staršem v bistvu res skoraj da ni treba misliti, če ne želijo. Tako, lahko pokažemo tudi link, sedaj vmes, ko bomo govorili, pa da vidijo tudi gledalci, kako lahko dostopajo do tega.
dober glas seže v 9. vas, pravijo, ne, in tako sodelujejo tudi naši zamejski Slovenci z nami, torej z vami letos tudi z nami, konec koncev se počutim, tukaj je tudi del tega. Imate kaj odziva od njih tudi? Meni je bilo najbolj zanimivo, ker so se te argentinske Slovenke skupaj našle, pa so se potem brale in so vzele tiste nočne termine, ker so pač za njih bile bolj normalni termini, tako da nam je prav tako fino prišlo pravno. Enkrat so brale žene veleposlanikov, tako zelo različne publike so, no bom rekla, in se mi zdi, da se tako tudi povežemo s tistimi Slovenci, ki so šli iz domovine, pa imajo še željo se z nami nazaj povezovati, ker res tudi Božja beseda je vse tisto, kar je že Nina prej naštela, in tudi to, da povezuje en narod. Ne. Slovenci smo lahko resnično ponosni na našo besedo in na to, da smo preko Božje besede postali narod. Ne. Že Trubar je rekel, ljubi Slovenci, nas tako opredelil kot narod. In mislim, mi se sploh ne zavemo, mi smo bili res eden izmed prvih narodov na svetu, ki smo imeli prevod Svetega pisma v svojem jeziku. In to je res milost. In tisti, ki grejo iz naše ljube domovine, se te milosti še malo bolj zavedajo kot mi, ki smo skozi notri in vidimo mogoče same težave. In ja, Bog ima tudi za Slovenijo načrt, tako da smo vedno veseli, ko se pridružijo zraven in smo lahko tako del širše slike. Tako in tudi zdaj ob tej priliki vse pozdravljamo, ki nas gledajo. No, mogoče še pa spostavim en drugačen vidik, morda pa bo kdo rekel, ampak Sveto pismo pa zna biti tako kruto včasih, ne. Pa vidimo, notri v Stari zavezi so se ubijali, pa so, ne, je kar težko, ne, pa kak me lahko Bog tako nagovarja, ne, a je to res? Okej, si ne rečem, Nova zaveza je veliko bolj, Jezus že postaja ta ljubezen, ne, tudi kot geslo vzljubil me je, ne, prav ta Jezusova ljubezen, ne, jo začutiš, ne, Stara zaveza pa je le težko, ne. Ampak a nam tudi Stara zaveza lahko tako močno sporoča kot Nova zaveza, recimo čisto tako, da vas malo, ker to je dosti krat en tak učitek, no, se mi zdi, da... Ja, Stara zaveza je zahtevna, ampak tudi naše življenje je zahtevno vsakodnevno. Ne? Mi se doskrat pogovarjamo med sabo pa rečemo, če bi jaz to pisala, ja to definitivno ne bi dala v Biblijo, ne, da vidijo, kakva sem bila. Ne? Ja bi, vse fino, da pišeš o sebi. Ne? Ampak Staro zavezo je dobro gledati tudi z drugega zornega kota. Zdaj bom sam nekaj, kar hočem poudariti pri Stari zavezi, da ne bom predolga. Jaz skozi Staro zavezo vidim ogromno ljubezni. Izraelski narod, Božje izbrano ljudstvo je kar naprej padal od Boga, kar naprej je delal neke frke, probleme, ignoriral Boga, se ga odpovedal, ampak vedno znova jim je Bog odpustil, vedno znova jih je zagrabil nazaj in kaj češ več kot to ljubezen, ne? In skozi celo Staro zavezo je v bistvu Jezus napovedan, preroki ga napovedujejo in tako naprej. Res je veliko klanja, veliko mojenja, veliko krvi, ampak moramo gledati recimo ozadje tega. Recimo narode, za katere je Bog rekel, da jih je treba ubiti, to so bili narodi, ki so sežigali svoje otroke, jedli svoje otroke. Ne? Torej, ne smemo gledati tako ozko srčno, ampak bilo je treba izkoreniniti zlo. A ne? Zdaj jaz nisem teolog, da bi jaz to znala razložiti, ampak ko čisto na praktičen način, čisto poenostavljeno. Torej, brez razloga niso bile to je bila tudi tradicija določenih ljudstev, tako kot mi imamo različne tradicije sedaj, tako so včasih imeli, tista ljudstva so imeli svoje tradicije. Ne? Torej, nikoli ne smemo vzeti stvari iz konteksta in jih razlagati po svoje in vedno je treba poiskati odgovor na pravem mestu. A ne? In to je definitivno v Svetem pismu v našem primeru? Ja, in jaz, ko poslušam Sveto pismo ali ko berem, jaz veliko krat rečem, Bog to ne razumem. Ali je Nova ali Stara zaveza. Jaz priznam, veliko stvari ne razumem. Ampak veste, kaj je pozanimivo? Jaz poslušam naprej ali pa berem naprej in potem v nekem trenutku dobim odgovor na tisto, kar sem, ne vem, pol leta nazaj rekla, Bog, jaz to ne razumem. Ali pa ne vem, na kakem bogoslužju, ali pa ko se z nekom pogovarjaš. Recimo, ena od stvari, nikoli mi ni bilo jasno tisto, ko Jezus reče, lažje bo deva šla skozi šivankino uho, kot pa se bo bogataš odrešil. Dokler ena sestra ni imela pridigo, in je rekla, da v bistvu v Izraelu so šivankino uho, so ena vrata, ki se tako imenujejo. In pol mi je čist drugače. Torej, ne se zagrabiti zdaj ko pijan s plota, to ne more biti res, z našimi človeškimi očmi, ampak zavedajmo se, da je Sveto pismo pisano tudi dosti v prispodobah, v prilikah, in enostavno prosim, Svetega Duha, da nam Gospod koga pošlje, ki nam zna to razložiti. Zelo lepo povedano, tako je. No in zagotovo še enkrat, da povabimo vse naše gledalce in gledalke od 26. do 30. januarja
Svetopisemski maraton, več izveste na www.svetopisemskimaraton.si. Preko Zooma, torej aplikacije Zoom, še enkrat za vse tiste, ki ne veste, ziher imate kakšne vnuke, imajo kakšne sinove, otroke, vam bodo zagotovo pomagali. No, to je še ena priložnost, da se povežejo med sabo, ne prosijo za pomoč. Mini maratoni v župniji, torej pozanimajo se naj naši gledalci pri svojem občestvu, kako tam potekajo. Vse ostale informacije pa še enkrat na torej www.svetopisemskimaraton.si in družili se bomo naslednji teden. Zagotovo pa verjamem, da se bomo družili z Jezusom v Svetem pismu še naprej. Tako da jaz se vam, torej gospa Melita Bevc, gospa Eva Strajnar in gospa Nena Davtanec, najlepše zahvaljujem. Zdaj, verjamem, da bi še veliko lahko govorili, ker ti svetopismo je pisano koliko? 5000 let. Ampak zaenkrat naj ostane tukaj in naj naši gledalci zares doživijo to, kar same izžarevate. To živo besedo, ki jo bomo tudi kot živo besedo prebirali, pa predlagam še en odlomek za na konec, morda smo rekli. Jaz sem samo 4 vrstice prebrala in sicer meni ljubi, jaz zelo rada berem Filipljane, ker veliko govori o praktičnem, o hvaležnosti. Hvaležno srce je veselo, srce je zdravo, srce in tako naprej. In jaz sem po naravi vesele narave. Sem Bogu hvaležna, da mi je ta duh radosti in še posebej se me vedno dotakne vrstica Filipljanom 4:4 od 4. do 8. poglavja. Veselite se vedno v Gospodu, še enkrat pravim, veselite se. Krotkost vaša bodi znana vsem ljudem, Gospod je blizu. Pravzaprav, če lahko začnem iz začetka, jaz to dam v prvo osebo. Ali pa, če nas je več, potem tako berem. Veselimo se, dragi moji Gospodu, veselimo se in dragi gledalci. Krotkost naša bodi znana vsem ljudem, Gospod je blizu. Nič ne skrbimo, temveč v vsem se Bogu zahvaljujmo, v molitvi predajemo svoje skrbi v zahvaljevanju. Torej, da se za vse zahvaljujemo, od tega, da živimo v deželi, kjer je mir, svoboda, imamo vsega več kot dovolj. In poglejte, če bomo to delali, mir Božji, ki prisega ves razum, bo čuval in ohranil naša srca in naše misli v Kristusu Jezusu. Amen. Amen. Ker ni to čudovito sporočilo. Zahvaljujemo se in radujemo se in hvala tudi Exodusu TV, hvala vam, Marija, da ste nas povabili in hvala vam, dragi gledalci. Predvsem pa hvala vam, ki imate darujete svoj čas, svojo energijo, vse to, da to nastaje. Še enkrat, gre za edinstveno stvar na svetu. To je treba poudariti, to mislim, da se in Slovenci res stopimo skupaj, bodimo kot eno občestvo teh 5 dni, pa naslednjo celo leto. Torej, najlepša hvala, da smo se lahko tukaj pri nas v studiu srečali, da ste si vzeli čas in bilo mi je zares prijetno. Hvala enako. Sveti duh zares deloval in upam, da bodo to naši gledalci tudi začutili. Hvala lepa, res hvala. Pa vse lepo povabljene ponovno, bomo videli, morda po maratonu pa bomo videli, kakšni so zgodzi. Bomo še malce. Naslednji korak bo mogoče svetopisemski maraton preko TV-ja. Tako. Sem res? Ja, ampak res, ja. Bomo pustili. Naj dozori. Torej vam, dragi naši gledalci, cenjene gledalke, pa vas izzivam, odprite svetopismo enkrat na dan. Odprite ga nekje, pokličite Svetega Duha in ga odprite in s prstom poiščite tisto vrstico, kamor vas Sveti Duh nagovarja. In me prav zanima, če boste začutili to, kar čutimo tudi mi tukaj na naši televiziji, na našem studiu, v svetopisemski družbi, na svetopisemskem maratonu. Torej res tega duha, da Jezus prihaja k vam, da vas Jezus ljubi, da vas je vzljubil in da je z vami vedno in povsod v stiski, v težavah, v veselju, v sreči, da vas vedno ljubi in vas čaka, da pridete nekoč k njemu v večno domovino. Torej, odprite svetopismo, vzemite ga v roke, obrišite prah z njega, če še niste, ampak verjamem, da večinoma ste že vsi, ga redno uporabljate. Porišite ga, popišite ga, naj čutijo te strani vašo ljubezen, naj čutijo vaš dotik. In vse dobro vam želimo, bilo Božjega blagoslova in se vidimo na 17. svetopisemskem maratonu, edinstvenem dogodku na svetu z Bogom.